Em lipo grau, po novno, po enem letu, na 26. državni tekmi vodnem delu za vse pasme lov psov. Danes se mi zdi, da je nekaj za zgodovino zapisati. Imamo prvič 3 vodnice, če se ne motim po evidencah. Za pozdrav to. Danes sodijo sodniki Rudi Rakuša, Vladimir Kobal, Goran Pršin, strokovni vodja Dejan Poljanšek in krati tudi predsednik LKD Ljubljana, delegat Kinološke zveze Zvonimir Poznik, pa Tone Pucihar bo pa zdajle mečkam pozdrav v imenu starešine pa v imenu LDI. Spoštovane lovke, lovci, prijatelji naši, dobrodošli pred nas. Poznamo se že kar lepo, ne bom kaj govoril, tisti, ki je prvič tukaj, ne pa pol prije vpraši, če bi rad kaj zvedel. Starešina si je zrihtil ših, ima reveč dela, no mene so v kuhne varinili. Se pravi, da vidite, da imamo delovni odbor, da smo kar delovni. Prisrčno, dobrodošli in če se bi te fajn imel, povejte še drugem, če pa ne, pa ti vodite. Ko bo tam gor zazvonila, to bo ura 12, bo malce kuhana in pol bi vas prosil, da se tukaj vidite, da se vidimo, da tudi mi pol se pregvantamo. Zdaj delamo malo reklama za sponzore. Ne? Še enkrat dobrodošli, fajn se imejte, uživajte, vsi nam moramo biti prvi. Ne? Smo pa pred za njim. A v redu? Srečno. Tako da vam želim veliko uspeha, dan bo lep, sončen, pa kaj ne rečem, no, veliko sreče, ker nam sreča mora biti pred tem. Hvala. Lep pozdrav v imenu sodniškega zbora. Kompliment vsem vodnikom in vodnicam, da ste imeli toliko časa pa požrtvovalnosti, da ste pripravili psa za tako državno tekmo, kot je danes. Posebej seveda naše 3 vodnice. Želimo vam res prijeten dan, tako kak je že organizator povedal, da se ne fej imamo, mislim, poznate drago, poznate ribnike, pa to vse, bodite strpni, ne prenašajte vaše nervoze na vaše 4-nožne prijatelje. Spoštovane vodnice, spoštovani vodniki, vsem lep pozdrav v imenu Kinološke zveze, naše krovne organizacije. To je 26. državna tekma po vrsti v Dragi na Igu, ki je postala tradicionalna, vedno dobro obiskana, vedno skoraj več ali manj ste skoraj isto, vsako leto vodniki. Želim vam, da v zdravem, športnem, tekmovalnem duhu ta tekma bo koliko je bilo vsako leto, s tem, da na koncu bomo vsi zadovoljni in se rešli in za drugo leto se spet vidimo. Ne? Vsem skupaj veliko sreče in uspeha in obenem otvarjam 26. državno tekmo v vodnem delu Dragi na Igu. In zdaj pa kar veselo na terenu. No, tiste številke, kot jaka ste bilo. Zdaj bom sem malo zutrivo čakaj, da imam izplažen. Irina, Nec, Janez, Janez, Matej, Žan, Žemko. Ti veš, kam moramo iti? Še nismo rekli. Smo pripravljeni. Ok, lahko začneš. Nič naprej.
Od psa pri prostem šarenju, ko gremo na raco, zahtevamo, da ga čim bolj tiho pošljemo v ločje iskat raco. Ker če mi krčimo, raco mi dvignemo, ne pa pes. Ne, tem je bistvo tega. Psi z dobrimi zasnovami grejo na kratko tiho povelje ali pa spuščavko v vodo in sistematično preiskujejo teren od vodnika proti globini. Na gosto, pol pa na čistino, pa sem tu šar, pa korektno prineso, pol pa še smo počutljivost na strel probali, pa je bilo vse odlično. 4-4. Hvala. Lahko gorete naprej. No, se je malo zgleda. Imate po brata, po Fino, bomo kar šli na preizkušanje, tukaj bomo tri discipline preizkusili, najprej občutljivost in ubogljivost in vodljivost, potem občutljivost in strelomirnost in na koncu način prinašanja izgubljene racije z vode. Šla bova kar tukaj gor in bova vse te discipline zdaj preizkusila in kar na jermenu začnita, potem bom pa jaz povedal, kdaj se ostavlja. Tukaj je skupina dreves v senci, ki je prava, je zgubljena raca, približno nekje na sredi. Na tem dreves. In do nekratno poveljo usmerite in potem brez nadaljnih povelj, ko jo pa usmerjate, ne prinese raca. Pazi. Išče pa! Dobro, dobro. Cirka levo, desno, da imamo zgubljeno raco. Ja, pošljite psa. Tede. Išči naprej, aport. Naprej. Gledaj,
Zamo, da bi ona lepo krasno naredila, pa pa nas bom pa. To je kratka. No, da pa res, pa to je kratka. Tako preši. Katarino! Lepo! Bravo! Dobro, gremo tukaj, se še tukaj zajdeš. Maš raco! Vreme je zelo ugodno. Dovolj vlage in toplote. To je prvi dan, nej. Kone se nastrge zbole. Boste sodniki povedali pred podelitvijo, ok? No. Sodniki pred podelitvijo boste kaj povedali. Jaz sam povedal. No, pred podelitvijo. Ali pa je po podelitvijo. Zdaj se ta državna tekma v vodnem delu je pri kraju. Tako da bi kar začel z isto, ta zadnjo točko, ki je mogoče pomembna za dost vas. Peto mesto, ekipa LKD Ptuj Ormož 2 v sestavi Lidija Šmigoc, Janez Horvat, Anton Ambrož. Četrto mesto, ekipa ZLD Posavja, Aljoša Šoba, Vilma Alina Šoba, Lipar Franc. Tretje mesto in 233,5 točke, ekipa LKD Gorica v sestavi Darjo Spačaj, Darko Miklavčič, Marjan Rijavec. Ste vsi tudi? Ne, zdaj pa kuhar malo držače, čestito. Nek bi bil vodje. Evo. Hvala. Hvala lepo. Drugo mesto. Ekipa LKD Ljubljana, 246,5 točke. Bravo. Bravo, Ljubljana! Sestavi, pardon. Matej Hunjadi, Damjan Mihevc in Katarina Košir. Bravo, Ljubljana! Kar v 20. Obrnite se. Prvo mesto pa je osvojila ekipa LKD Ptuj Ormož 1 v sestavi Vilko Tur, Silvo Kralj, Anton Vuzan. Bravo! Tam imamo stojalo, tam imamo stojalo. Pejte vi tam, da bi lažji slikaš, malo tebe slike. Ajde, čestitam. Hvala. Šta se vidi tam? Zemljite s te strani, ne? Te slike. Dragi, bom pa najmočnejšno dal za držav. Čestitam. Sem se obrnil, da tle gor. Ne, Vilko, za mene. Zdaj bomo podelili pokale za ostale paske. Tretje mesto je osvojil Matej Hunjadi Zajo Boltvinsko. Bravo, Matej. Bravo. Tam obsenevalni list, diploma, čaki, Marelo Povrečko. Ajde, bolje.
Vrni se tam. Drugo mesto je osvojil... To treba malo hitrej slikati, ne, to moraš. Dajčar Tomaž s Cikotom. To ne se ne boš ramo, je boš pa zgubil. Še tako naprej. Prvo mesto je osvojil Damjan Mihelc Zajdo. Damjan dobi pa še knjigo, ja? Da se bo, da bo študiral. Še brat se navadim. Evo. Evo še. Tole pa še vrečko. Hvala. Evo. Hvala. On se le bupa. Tole se že le bosta pa njiva tajala. Silvo Kralj, kje se Ira Laurinška? Bravo, Silvo! To so vse možne točke, da bi se dovedali. Dobrega mač. Čestitam. Drugo mesto, Lidija Šmigoc, Spence Belorci. Prvo mesto, naziv državnega prvaka v vodnem delu in prehodni pokal občine Ig ter naziv Cacete Slovenije je osvojila Katarina Košir, vsem baci od slov policije 1919. Ljubčka! Dugo bo še pomagati nosi. A ja, čak, ti si imaš še tu? Tu še je tako le je. Tudi v imenu naše občine, ki je glavni pokrovitelj, vas župan lepo pozdravlja. Nama beš! Če bi mi je tri bilo predrago, ampak na treh krajih pa ne more biti, ne. In pravi, prite še drug let, gleda, da se imamo dober, no in nemoj pa lahko že od čega ne, tukaj bi vali drug let prišel. Katarinca, evo, se vidi. Bravo, ja! Vsak vodnikov se je zahvalila sodnikom, predvsem sodniškemu zboru za korektno stojanje. Da je bilo tako iz mojih sil, vsekakor. Pa se vidimo naslednje leta. Ja. Bravo. Bravo.